Za univerzo skrajni čas pravijo v Dolenjski akademski pobudi. 20 let Združenja Sever. Varuhinja človekovih pravic uradovala v Brežicah. Lepo pozdravljeni. V društvu Dolenjska akademska pobuda že več kot 20 let vlagajo napore v načrtovanje in prizadevanja v dejavnostih za ustanovitev univerze v Novem mestu. Eno od pobud predstavlja tudi vsakoletno posvetovanje, tokrat na temo univerze in gospodarstva. Brezpredmetno je ponavljati, kako pomembno vlogo ima dolenjsko gospodarstvo v slovenskem rilu, podarjajo Dolenjski akademski pobudi. Naša Dolenjska je pa center tega. Se kje pa je še drugod tako razvita industrija kot pri nas? Ne vem, če poznate to, da 54,44% dobička ustvari Novo mesto in Bela, seveda Dolenjska in Bela krajina, celotnega slovenska dobička. Če to ustvarjamo, potrebujemo nove pogoje v gospodarstvu in te ustvarja izključno pametna univerza, dodaja Japl. Ne gre samo za 10 inženirjev ali pa 20 ekonomistov, ki se zaposlijo v neki firmi, katerikoli že, ampak gre za splošni dvig kulturne, civilizacijske in razumske akademske sfere v celotni okolici. To je smisel univerze. V ta namen so na posvetovanje povabili strokovnjake iz gospodarskih področij. Eden teh, Vojtek Leskošek, predsednik Inženirske akademije Slovenije, je poudaril, kaj mora Slovenija izboljšati, da postane konkurenčnejša. Če hočemo to doseči, je pa treba potem ustvariti novo vrednost. Novo vrednost pa lahko ustvarijo samo šolani, več ali manj šolani ljudje in na področju inženirstva, predvsem tehnični kader. Mi se moramo zanašati na mlado generacijo, na mlade ljudi, ne na stare, ampak na mladi prinašajo nove stvari in mladi bo pa nas prinesli neko novo revolucijo, nekaj lepega v znanosti, v tehniki, pa predvsem v industriji, po gospodarstvu. Pravi čas za ustanovitev univerze v Novem mestu je po mnenju predsednika Dolenjske akademske pobude dr. Usenika že minil, sedaj pa je napočil skrajni čas. Nič več ne smemo zgolj prositi, človeka dostojno življenje moramo preprosto zahtevati. Takšne in še številne druge odločne izjave so predstavniki večjih slovenskih civilnih iniciativ, ki nasprotujejo načrtovanim trasam daljnovodov, podali na prvi dvodnevni problemski konferenci v Družinski vasi. Pod naslovom Nevarnosti visokonapetostnih elektrovodov za bivalno okolje sta jo pripravila Šmarješko ekološko društvo in Zveza ekoloških gibanj Slovenije. Najdaljši 10-letni boj proti načrtovani trasi elektrovoda bijejo v Renčah, prvi tovrstni slovenski civilni iniciativi. Kot ključen razlog proti izpostavljajo predvsem dokazano negativne vplive elektromagnetnega sevanja na zdravje ljudi. Prvenstveno je to, da je zdravje in ljudi na prvem mestu. Mi, kar delamo sedaj, delamo za nas, pa za naše zanamce, za naše otroke. Mi želimo, da naši otroci živijo v zdravem okolju, mi imamo ogromno rakavih bolnikov. Ne nasprotujemo gradnji daljnovodov, zahtevamo samo, da se ti daljnovodi odstranijo, umaknejo od ljudi in od naselij. Ljudje enostavno sledijo, so dejansko tisti, ki se izobražujejo, spremljajo tudi, kaj se dogaja v tujini in se ne daje več zavesti za nekimi pol resnicami, oziroma nekimi minimizacijo problemov, češ sevanja ni. Zaradi katastrofalnih posledic letošnjega žleda, snegolomov ter primerov, ki jih gotovo ne bi radi doživeli v naseljih, kot je denimo ta, so člani iniciativ še bolj enotni v svojih zahtevah. Zahtevamo kabliranje 2x110 kV daljnovoda. Ne dovolimo več, da bi postavljali po zraku. Skozi občino Šmarješke Toplice imamo tri možnosti, ki jih predlagamo. Odmik, tehnično in prostorsko je izvedljivo, ukop, kar je tehnično sprejemljivo in izvedljivo, ali pa odkup nekaterih nepremičnin, ki so že sedaj zapuščene zaradi vplivov elektrovoda. Cilj prve problemske konference je bil sicer predvsem povezati civilne iniciative, da bi skupnim nastopom lažje dosegli spremembe zastarele zakonodaje na tem področju ter uveljavitev temeljnih zahtev. Šentjernejski občinski svetniki so se na sinočni prvi redni seji v tem letu seznanili z gradnjo novega mostu v Mršeči vasi.
Med drugim jih je zanimalo, ali bo občina zagotovila začasni pontonski most. Tamkajšnji krajani se morajo namreč od zapore starega do trajnega mostu voziti okoli tudi 10 km in več. Seje se je udeležila tudi peščica krajanov Mršeče in drugih okoliških vasi. Med drugim se sprašujejo, zakaj občina ni bolje vzdrževala obstoječega mostu, kar župan zanika. Naši podatki kažejo, da smo skoraj 50 000 evrov vložili od leta 1995 pa do sedaj z sanacijem, ki ga je izvajalo cestno podjetje, dvakrat, potem tudi še druga firma, da smo ga redno vzdrževali. Hudoklin poudarja, da bi lahko most zaprli že pred 2 letoma, ko je izvedeniško mnenje pokazalo, da je nevaren. Zakaj ni bilo od ta čas zaprt most ali pa res dejavnosti stekle v polnem teku, tako kot se zdaj prikazuje aktivno. Tudi ne vem, zakaj je župan pristal na to, da je 2 leti nosil svojo težo, zdaj naenkrat pa kar ne več. Stanislav Bregar je predlagal sklep, naj občinska uprava pridobi še eno izvedeniško mnenje o stanju mostu. Dvomi namreč v upravičenost popolne zapore prometa. Glede na to, da po neuradnih informacijah, da je še prejšnji teden šel skozi most, ki je sicer že uradno zaprt, 15 in več tonski tovornjak, da je res most neprimeren za osebna vozila. Občanom naj bi med gradnjo novega betonskega mostu zagotovili prehod čez Krko z vojaškim mostom. Jaz mislim, da na vse naše vloge, ki smo jih dali od vlade do ministrstva, do generalštaba in bom rekel tam do tistih, ki so za to odgovorni, nekako rezultati gredo v pozitivno zadevo. Kar pomeni, da bi zaradi poplavne ogroženosti območja pontonski most dobili uporabo brezplačno. Idejno z osnovo novega mostu naj bi pripravili do konca aprila, naložba pa naj bi stala približno 800 000 evrov in naj bi jo iz občinskega proračuna financirali več let. Zveza policijskih veteranskih društev Sever, ki je imela eno ključnih vlog ob osamosvojitvi Slovenije, letos obeležuje 20-letnico ustanovitve organizacije. Slavnostno akademijo so priredili v novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine. Dolenjska prestolnica pa ni bila izbrana ključno, saj so Združenje Sever ustanovili prav tu, in sicer 26. marca leta 1994. To je bil tudi razlog, da smo v bistvu to 20-letnico organizirali tudi tukaj, v Novem mestu. Ne? In mi smo ponosni iz Dolenjske bele krajine, da lahko to družbo, te veterane za Slovenijo, gostimo na današnji dan tukaj in da se spomnimo tistih dni pred 20 leti. Takrat je bil glavni namen povezovanje veteranov, in pa ohranjenje spomina na dogodke osamosvajanja Republike Slovenije in seveda urejanje statusnih zadev za veterane. Danes številni ljudje o delovanju združenja in sami njihovi odločilni akciji leta 1989 o tem ne vedo nič, ker v izobraževalnem procesu o tem ni govora in tudi sicer ne vedo. Tako da izkoriščamo pač take priložnosti, kot je današnja in pa kot bo 1. decembra, ko bomo praznovali 25 let akcije Sever, da se znanjamo javnost s temi dogodki. Še vedno pereče pa je vprašanje statusa veteranov. Še pred letom dvema smo doživeli, bi rekel, en nepričakovan udarec, ko še tist minimum, ki je bil nekako od države dan veteranom, bil s tem zakonom o uravnoteženju javnih financ oduzet, tako da so, kar se tega tiče, veterani upravičeno razočarani. Z novo novelo zakona o vojnih veteranih naj bi jim bila vrnjena vsa ta minimalna materialna pravica in način, kako se jim država lahko odolži, meni Likar. Sicer pa je bil slavnostni govornik na slovesnosti predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, ki je združenje zaradi uspešnega delovanja odlikoval srebrnim redom za zasluge. V občini Mokronog Trebevno so po nastanku občine leta 2007 in določitvi grba in zastave leta 2010 prišli še do občinskega praznika. Tamkajšnji občinski svetniki so na včerajšnji seji po skrajšenem postopku za praznik soglasno določili 14. marec. Da ima občina poleg grba in zastave tudi svoj praznik, je določeno v statutu občine, a treba je bilo določiti še datum. Župan Anton Mavar je zato lani junija pozval občane, da podajo predloge za določitev datuma občinskega praznika. Smo imeli namen imenovati komisijo, ki bo se odločala med in izbirala med došlimi temi predlogi, vendar je samo en predlog bil oddan. Zato komisije niso imenovali, postopek določitve datuma pa so ustavili. Ponovno so ga sprožili prejšnji mesec, ko so prejeli še en predlog. Res pa je, da je v fazi, ko je bilo gradivo za občinski svet že zunaj, prišel še tretji in četrti predlog.
Tako so na občinski seji odločali med štirimi predlogi. Na koncu so soglasno podprli 14. marec, saj je na ta dan leta 2006 začel veljati zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o ustanovitvi občin ter določitvi njihovih območij. Torej gre za zgodovinski dogodek, ampak za zgodovina, ki nastaja z nastankom občine Mokranjec Trbelno. V igri za občinski praznik so bili še 21. junij, ko v občini praznujejo kresno noč, 18. julij, saj je bila na ta dan leta 1279 napisana listina, ki dokazuje, da je bil Mokronog že tega leta trg s tolpom, in 4. september, saj je bila na ta dan leta 1942 na Trebelnem ustanovljena Gubčeva brigada. V brežiški mestni hiši pa je včeraj uradovala varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer. Sprejela je 8 strank in od otrok pišeške UNESCO šole prejela modri stol z zapisi dobrih želja. Težave ljudi, na katere so jo opozorili, niso v razmerju do občine, saj ta skrbi za dobrobit ljudi, je dejala varuhinja. Zdi se mi zelo pozitivno, da ni deložacij ljudi, kajti ko ostanejo ljudje brez strehe nad glavo, je izjemno hudo. Prav je, da skrbi tudi za mlade, kajti mladi so naša bodočnost. Zelo pomembno je, da najdejo vsi prostor v vrtcu, da imajo organiziran prevoz v šolo. Tako da zdi se mi, da na tem področju vlaga kar velike napore. Nekateri brežičani so prišli k varuhinji s težavami, ki jih je svojo zakonodajo prinesla država. Zaradi propadlih naložb v bančne obveznice zdaj nekateri bančni uslužbenci doživljajo grožnje oškodovancev. Druga težava pa je... Zemlja, ki jo ljudje ne morejo uporabljati, na njej je romska naselbina ali gre za zemljo neke vodotoke, ki so bili preusmerjeni, ali daljnovode... Varuhinja je opozorila ministra za finance, da je obdavčitev lastnikov v takih primerih nepravična. Država bi morala v svojih ravnanjih bolj spoštovati usmeritve varuha človekovih pravic. Letos je 20 let delovanja tega urada. Izšlo bo tudi posebno poročilo, kakšno sled je pustil v družbi, je povedala Nussdorferjeva. V pomladnem času se ljudje spet več odločajo za odhod v naravo, v gost. Med drevesi se bo leto zadrževalo še več ljudi, saj bodo odpravljali posledice žledu. Poleg nevarnosti, ki preti pri delu, je tu še ena, na videz zelo majhna, a lahko povzroči veliko škodo. Govorimo o klopu. Prenašajo različne bolezni, pri nas sta najpogostejši limska borelioza in klopni meningoencefalitis. Slovenija v Evropi sodi med države, kjer je obolevnost za slednjo najvišja. Težave se začnejo kakšen teden po ugrizu, podobne so gripi, slabo počutje, glavobol, povišana temperatura, sledi nekaj dnevno obdobje brez težav, razloži Marta Košir. Zatem pa obdobje, ko se že kažejo znaki prizadetosti živčevja, to so zelo visoka vročina, hud glavobol, otrpotilnik, bruhanje. Odstotek ljudi umre, pri 10-20 odstotkih obolelih pa ostanejo trajne posledice, kot so ohromitve, težave s sluhom, govorom, ravnotežjem, motnje spomina, koncentracije. Zdravila ni, možno je le preventivno cepljenje, ki ga je treba obnavljati na 3-5 let. Pri limski boreliozi pa... Običajno se bolezen začne z rdečino, ki se pojavi na koži, bodi si na mestu ugriza klopa ali kjerkoli drugje. Ta rdečina se širi, v notranjosti pa bledi, tako da izgleda kot obroč. Traja lahko več tednov, do težav pa pride po več mesecih ali letih. Če opazimo znake, takoj obiščemo zdravnika, da nam predpiše antibiotično zdravljenje. Sicer pa je pri odhodu v naravo bistveno zaščitno ravnanje. Glede na to, da se klopi nahaja predvsem v nizki podrasti, se izogibamo takih področij, upravljamo bolj uhojene poti. Vsekakor pazimo pri oblačilih, ta naj bodo z dolgimi rokavi, gladka. Na nepokrite dele je treba obvezno nanesti sredstva proti mrčesu. Ko se vrnemo domov, kožo pregledamo in če opazimo klopa, ga čim prej odstranimo. S pinceto ga primemo čim bližje koži in odločno potegnemo ven. V upanju, da vam tega ne bo treba početi, vam želimo prijeten četrtkov večer. Nasvidenje.